Evet Lale Mamo. Stil. Kipe lesene. Tale sredinski oče, tole mati, ta desna čista hčerka, pa tale talev je sinko. To je umetnost za njih, drugače pa to. Tlele zraven je pa, tole je pa hotel Wood. In če rečeš, da greš v hotel Wood, je rečeš, da greš v Voodoo, ja, na Voodoo je pa črna magija. No, s temi ljudajniki pa pobijajo ljudi. Lasersko. Spodaj so škatle 5G. In tole je močnejše orožje, kot ga ima slovenska vojska. Za pobijati. David Icke je o tem govoril na Facebooku, prejšnji teden so mu zablokirali Facebook, ga ni več. Tako tema, ne? Da ne boste mislili, da tega ni v Sloveniji. To se delajo uničevanje ožilja, to so gama žarki.